To je vaja za maturo, zato jo morate vzameti zelo resno. Ste razumeli? Vidimo se jutri. Regina, Žofi, Adam in Krištof, vi pa počakajte. Kaj pa je z vašimi evropskimi vrednotami? Kdaj boste končali? Pa saj, skoraj smo, gradivo smo zbrali. Moramo ga samo še sestaviti. Pohitite, ker ni več veliko časa. Matura je tu. Pravi imate, bomo pohiteti. Gremo. Poslušajte, prav ima, kdaj bomo sestavili to nalogo? Kaj pa, če bi kar začeli? Takoj. Takoj zdaj. Ja, začnimo. Gremo v lipo. Naslov imaš? Ja, to imam. Piši človekovo dostojanstvo. Piši svoboda. Svoboda. Piši demokracija. Piši enakost. Enakost, tako. Állj, vagy lövök! Piši pravna država. Állj, vagy lövök! Piši človekova pravica. Človekova pravica. Pa kaj je s tabo? A si kaj pil? Kaj? A ne, sem samo videl. Pa kaj si videl? Bele miške? Ti si ena miš, ti. Videl sem, kako so nekoč bežali čez mejo, čez železno zaveso. Pa saj veste, kaj je nam pokazal nekdanji vojak. Misliš o vojaškem muzeju? Ja, seveda, tako lahko začnemo. Se strinjate? Ja, Seveda. Jó napot! Dobar dan. Jó napot kívánok! Határt őrzi? Nem. Régebben így őriztük a határőrt objektumot, és tudtam, hogy önök jönnek, ezért vagyok felöltözve, és vártam önöket. Akkor megmutatná az utat? Jöjjenek, megmutatom. Induljon. Aha, ez a parancsnoki szoba. És mit dolgozott itt a parancsnok? A parancsnok a határőröknek minden nap beosztotta a szolgálati idejüket, majd itt lehet látni a határszakaszt és a működési területet, és itt a gyárőröknek lehet látni, tehát hol van a szolgálati helyük, és ott teljesítettek szolgálatot. Dobar dan. Dober dan. O, servus Laci, dober dan. Laci.
Meja, vi pa predstavljata jugoslovanskega vojaka na drugi strani meje. Nisem jaz bil vojak, ampak sem rojen 42. leta, tako da dobro poznam razmere tako na eni kot na drugi strani meja. Izredno težko življenje je bilo ob meji, ker je bilo potrebno določene dovolilnice, nisi smel priti v dotično vas, imel drugačno osebno izkaznico, oziroma stroga kontrola na obeh stranih. Aha, szóval ez az a kerítés. Igen, ez a kerítés az így nézett ki. Ebbe a kerítésbe volt viszont áram, 24 voltos árammal működött, törpefeszültség volt, tehát bárki megfogta, senki nem váltott meg. A jelzés céljából volt csak rákötve az áram. Az egész működési területen, meg a határszakaszon mindenhol voltak ilyen telefoncsatlakozók. No, vidite, ljudem ob meji so bile kršene čisto vse pravice, na katerih temelji današnja Evropa. Ideja o njej pa je nastala med drugo svetovno vojno ravno zato, da bi Evropo povezali in da ne bi bilo več vojn. In da bi o tem le še brali v romanih. Ravno zaradi tega sem tudi napisal 2 romana. Tukaj sta, mogoče se vidi ta Stražni stolp, pa ta druga knjiga. Tu gre v prvi gre za krvave in smrtne dogodke ob mađarsko-jugoslovanski meji. V drugi pa gre za to, zgodba pripoveduje o tem, kako je Rakošijev režim deportiral na stotine družin, če ne na tisoče družin, v delovna taborišča, in sicer samo zato, ker so bili Slovenci in so živeli ob meji. Vasfüggöny volt, magyarán drótkerítés, aknamező, és a határon egyszer nem lehetett átmenni. És a határ mentén annyira rossz volt a viszony, hogy a katonák egymáshoz átlövöldöztek, és ez konkrét adat, hogy összesen 121 ember halt meg végig a magyar-jugoszláv határmenti incidensben. Ez 1948 és 53 között történt, amikor ez a Tito-Sztálin féle vita volt. Ezért is fontos az, hogy a fiatalokat, tehát ismertetni, mi volt a múltban, mi volt, hogy nézett ki itt az élet valamikor. To je bilo grozno. Pravzaprav je čudež, da so ljudje ostali tukaj, a ne? Ja, je čudež, ampak ravno zato so pomembne vrednote. Jezik je vrednota, to vemo že iz zgodovine Slovencev, ko je bil vedno v prelomnih trenutkih na barikadah, in podobno je bilo tudi v času železne zavese. Meja med Slovenijo in Madžarsko je bila tako rekoč neprodušno zaprta, kar je bilo, če gledamo z današnjimi očmi, za jezik uporabijo pravzaprav dobro, ker se je ohranil v tisti svoji prvotni, stari, arhaični obliki in je uspel vzdrževati stike, ki so se v porabju med Muro in Rabo jezikovno ohranjali od Števana Kuzmiča naprej. V imenu Otca in Syna in Svetega Duha, milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Otca in občestvo Svetega Duha z vami vsemi. A mai szent mise szakmai. Med vrednotami je tudi svobodno izražanje vere. Zelo velika vrednota je, kajti to je pravica v svojem materinem jeziku izražati se, in tukaj na tem področju porabja je bilo v prejšnjih časih zelo, zelo okrnjena. Moram reči, da je vera, cerkev in duhovniki odločilnega pomena, da se je v tej obliki materin jezik porabskih Slovencev tukaj ohranil.
tako v cerkvi, kot tudi v javnem življenju. V cerkvi in javnem življenju so tudi peli in še pojejo. Zakaj uporabil, zakaj ravno v porabski pevski zbor? Ja, v bistvu prihajamo iz Prlekije, to je kar precej oddaljeno, 140 km od tukaj, sem pa tja. Hodimo pa, ker radi pojemo, v bistvu radenski zbor je učil isti zborovodja, kot uči v monoštru, pa nas je pač nekako vse potegnil, da pomagamo vsaj eno leto, ker se malo zverzirajo, ampak z tega enega leta je nastalo 10 let, v bistvu že hodimo pripevati. Pa v glavnem tu so prav srčni ljudje in z veseljem pridemo. Ker sem se navadila na ljudi, na sopevce, nasploh na kraje, zelo prijetno, domače se počutim, ne samo na vajah, tudi drugače, ko imamo kakšne še malo po vajah, ni nobenega problema tudi za prestop meje. Kako pa dirigent se počuti v porabju? Jaz sem pravzaprav porabil že od leta 80, tistih lepih časov, ko so bili v Cankarjevem domu porabski dnevi. No, potem je bilo malo pauze, no in ko so me ponovno povabili, da bi vodil mešani zbor v monoštru, sem se zelo z veseljem za to odločil. Zdaj že zbor praznuje 12 jubilej, smo posneli ploščo, in če se ne bi dobro počutil, zelo dobro počutil, sigurno ne bi tako dolgo in tako, bi rekli, navdušeno prihajal v porade. Povejte nam, kako se je pesem ohranjala v porabju? V porabju je bilo veliko naravnih prilik, ko se je pesem lahko ohranjala, predvsem ob kmečkih opravilih, ko so ljudje delali skupaj in so potem skupaj tudi zapeli. To so bili dolgi zimski večeri, ko so česali perje ali pa tudi bučno seme luščili. Takrat so v glavnem starejši učili mlajše peti in na ta način ne le, da se je pesem ohranjala, temveč se je ohranjal tudi jezik. Tukajšnji župnik je zelo naklonjen porabskim Slovencem. To se vidi iz tega, ker se uči slovenski jezik. Tudi to se mi zdi vrednota, da se danes, ko se vsi učijo še angleško, mađarski duhovnik se uči slovensko. Evropska zveza temelji na jezikovni raznolikosti in Evropska zveza bo preživela, bo ostala, če bomo znali spoštovati večkulturnost in večjezičnost. Večkulturnost, večjezičnost, poslanci vseh držav, se spomnite, kako je bilo? Mislim, da je začetek Evropske zveze prav spoštovanje človekovega dostojanstva. Predno so očetje Evropske zveze podpisali tisto prvo pogodbo o jeklu in premogu, so se zmenili za eno kulturno podlago in to je spoštovanje vsakega človeka. Hatalommal a nincsenek korlátok, akkor nem nehéz visszaélni, amikor az embereket csak úgy
minden további nélkül börtönbe zárnak, vagy agyon kínoznak, tehát ez mind megtörtént a kommunista időkben. A mai világban én ezt merném demokratikusnak mondani, demokrácia soha nem tökéletes, mindig vannak vele problémák, de minden esetre vannak helyzetek, amikor a demokrácia mégis működik, úgy, hogy legalábbis ez az én megközelítésem, hogy a demokrácia központi eleme az, hogy a hatalomgyakorlás közmegegyezésesen működik, konsenzuálisan. Jaz se ne bi rad želel nazaj železne zavese, ko sem moral stati na meji, ko sem šel iz države, ko sem se vračal vanjo, ko sem moral kazati, kaj vozim v avto, ko so mi zasegali knjige in podobne zadeve. Ön szerint lehetséges, hogy valaha ismét lesz vasfüggöny, és hogy milyen intézkedések szükségesek, hogy ilyen többé ne alakuljon ki? Igazából nem intézkedésre van szükség, hanem politikai akaratra. De szerintem mind a két oldalon én azt mondanám, hogy ne a kalappal, mert ezt a szlovének teszik. A szlovének egy nagyon tisztességes kisebbségi törvényt hoztak létre. Ja tako pravijo v Bruslju, ampak realno življenje je pa tu. So manjšine res most med narodoma? Manjšina ali narodnost je vsekakor most med dvema državama, med dvema narodoma. Torej je lahko most, po kateri potujejo potem povezovalni člen, manjšina, narodnost. Lahko je pa druga opcija in tega se bojimo in nočemo, da bi do tega kadarkoli prišlo, ker to je nekoč bilo, ko je ravno tako most in ravno tako je manjšina, narodnost je most in po njej korakajo drnjarijo, kot po arabsko rečemo, vojaška vozila in streljamo na drugega in umre nedolžnih 121 ljudi. Upam in zelo držim pesti, da to tako ostane. Zlasti za vas je to potrebno, ker vi ste rojeni že v tej svobodi, ste obdani s temi vrednotami in vi niti tega ne veste še, kaj vse lahko zgubite. Mindenképpen, amit a Francek elmondott, az nagyon fontos. Tehát az Európai Uniónak egy óriási nagy szerep van abban, hogy ez a határmenti együttműködés, az európai, tehát a nyelvi sokszínűség, a kulturális sokszínűség, ez érték. Igazából veszélyt jelentett, tehát egy plusz veszélyt jelentett az, hogyha valaki kisebbséghez tartozott, vagy esetleg több nyelvet beszélt, mert akkor egy potenciális veszélyt jelentette az adott állam számára, hogy átlőttek a szomszédos ország, mondjuk kémkedni. Magától érthetődőek ezek a jogok most számunkra, hogy átmegyek a határon, elmegyek Brüsszelbe, csak így vagy bárhova, de ez nem így volt valamikor. Tako. In smo si odgovorili na skoraj vsa vprašanja. Imamo še kaj? Ja, imamo torej Evropo brez meja ali ne? Pokojni akademik Bratuša je vedno govoril, da so meje samo v glavah in žalostno je, da se, ko smo jih nekoč že odpravili, v glavah nekaterih ponovno pojavljajo te meje. Imamo enotno odprto Evropo. Jaz želim živeti v tej odprti Evropi, želim, da imate vi možnost gibanja, študija, izmenjave izkušenj, potovanj in tako naprej. Jaz si ne želim stare Evrope in če bi dobili spet to razdeljeno staro Evropo, bi manjšine zopet najprej plačale svojo ceno. Smo res svobodni? To je, ko gledam
bi lahko rekel, zelo žalostno. Imeli smo več občutka, da bo to ena skupnost držav, ki bomo svobodni. Sedaj so pa okoliščine take, da tudi malo to zavirajo, pa upam, da ne bo tako, da bo šlo na boljše, da bo ta odprtost ostala še naprej in se še bolj odpirala Evropa. Si lahko predstavljate, da bi spet imeli žico? Igen, elképzelhető, hogy újból kerítéseket fognak építeni, mert lásd, itt van a migráns helyzet. Itt a Magyarország déli határszakaszán már fel van állítva egy nagyon korszerű, komoly kerítés, és elképzelhető, hogy más ország területével szomszédos határnál is fognak olyan kerítéseket létrehozni. Politiki lahko marsikaj zakuhajo, ampak glede na mojo starost želel bi, da nikoli ne bi bilo take državne meje med sosedi kot do zdaj. Če si predstavljam, da v začetku sploh nisi smel iti na pogreb, ne sorodnikom na obisk, pozneje si moral potovati čez Beograd 2 dni, da si prišel v sosednjo vas, najbrž to nišče ne želi, da bi se to ponovilo. Želim si, da bi še naprej takšni dobri sosedski odnosi bili. Tale bo pa čisto za konec. Torej jaz vam želim, da živite v luštni, svobodni Evropi. Tako, smo končali. Vse je zapisano. A gremo za nagrado na stop? Na najvišjega? Ja, na najvišjega. Seveda, zasedli ga bomo.